Stari frka. Dajmo se mi vrniti mečka nazaj zdaj. Danes sva v Kopenhagnu, sva že včeraj prišla. Imela sva neuspešen poskus porabe javnega transporta. Kupila sva karto za metro, pa sva gotovila, da mora z busom v center. Sva šla do centra nekako, pa nazaj nisva znala. Tako da sva pol par kilometrov kar s kolesi prevozila. Tako da sva danes vstala in sva rekla, ti greva s kolesi, to bo po moje za najdva najlažji. Je pa dost simpel sistem, prideš do tehle koles, daš s telefonom se povežeš, pa piči miki, pa še električna so. Pa se tudi zgodi, da temu hodiču baterija zmanjka, ne? Pa ga pa takole moraš pustiti sred ceste. Wow. Tako je malo drugačen. Pa je bajk gor narisen. A, kaj lahko s kolesom gor skačeš? A, valda, joj. Kako se nam to mislim naprej. Je pa v Kopenhavnu tudi ena taka soseska, ki ji reče Kristjanija. V bistvu je, če bi rekel za primerjavo, je podobna kukar Metelkova v Ljubljani, sem da je tako cela soseska. Imaš prav ulico, ki ne sme slikati, pa imajo tako stojnice postavljene. In pilajo travo pa hašiš. Pol pa, ka policaj pride, to se je, liko včeraj so bila tukaj, in na vsake tok cajta imajo zgledati racije, in ka policaj pridejo, pol se hitar vse, in so popekali to travo pod puloverje, pa sam piči miki. Pa čistko zgleda, ka v filmu. Hod pa kle je normalen folk, tudi, ne vem, familije hodijo z otroci, pa jim je čist, ne vem, neki normalen. Je pa tak, zanimiv vibe, čist da neki druzga, umetniško vse, kaj Metelkova podobna fora. Jaz bi vam ogled svobodnega mesta Kristjanija toplo priporočal, bi pa rekel, da je področje bolj primerno za odprte in sproščene ljudi, ki se radi podružijo pijači in dobri glasbi, sprehodu skozi park in ob tem mogoče skadijo kakšen zelen zavitek. Pa drugač dokaj čista ta četrt. Ampak je pa še zmeri malo bolj razgona, ne vem, kako ne povem. Mesto je, ampak bolj tak domačno. Briga jih. Dobar vibe. Zanimivo. Aha, ni to danska, ne? Ja, ja, sam testiram, če še slediš. Po obisku Danske sva se odpravila proti Švedski. Obiskala bo mesto Göteborg. Vmes sva se še ustavila na eni čist random švedski plaži, ki sem mislila, kako bo lepo, ampak tole je bila bolj žalost, kot kar vesele. Po hitrem postopku sva se odpravila proti Gotenburgu. Prvi vtis precej depresivno mi vse skup deluje. Napram češki pa danski, tole ni... Čist druga zgodba, čist druga zgodba. Ni to cool, ne počutiš se tako domačega, pač ne vem, sam. Mogoče tudi vreme danes tak malo bolj depresiven, mogoče zaradi tega sva dobila tak feeling. Sam zaenkrat me še ni čist prepričal. Bova pa zdajle dala novo priložnost javnim prevozom. Greva probat na tramvaj. Ej, tiket sva dobila. Sam da se postavimo na ta pravo stran, da greva pro centro in to je to, bova pa že. Skenira, stari.
padajo kazni, midva pa. Še dobro, da nisva plačala parkirnine, res super sta se to spomnila. Ja, prav genija. Naslednje jutro. Tak ne, klasika. Komu drugmu, stari. Ker sva se včeraj norca delala za parkirno kazen. Itak, kdo jo je dubil danes jutri? Valda. Pa se mi zdela res mirna ulica, dakle fik snavem benga redarja. Pa sem pa kofe pila, pogledam čez okno. Pa le ga zlomka. Majster, že ti pokažem. Imajo pa Švedi v njihovi kulturi tudi en prav poseben običaj, ki mu rečejo fika. In je v bistvu, kakor en coffee break pa en snackič, kakšne one jabučne pitke, pa imajo tele cive, tako, ja. Škotki. In pol to glodajo pa pijejo kavico, pa naprej na šiht. Zdaj le greva pa pogledat si en akvari, oziroma ne akvari, neko univerzo, ki imajo noter različne tele zadeve. Med, človek. Tako. Od, ne, med tem tudi akvari. Ja. ne vejo, kva je točno, sploh je noter, ampak grejo se pogledati. Sva pri akvariju, ampak je bilo preveč otrok, mem se zmešali ninji pa tudi, zdaj le greva pa. Na nekam čist boljš. Greva gledat. Pa je že neki vojaškega v glavnem smislu. Neki vojaškega je rekla, greva gledat ladijski muzej vojaški. Lahko v podmorenco v ladjo greš, lahko v tem vse, stari. Pa kaj, ko mi čakamo, mislim, da bo to... Tvoj highlight potovanja. Ja, po moje res. Evo pa sva klele. Nini so bile to te ladje zanimive, da je šla kar zdaj le v kele v kafano na čaj, jaz pa sam klele hodem. Res, prav toliko so jo potegnili te torpedoti, da je to noro. Evo, boj si, naslednja minutka je za nas. Za 121 metrov dolgo in 12 metrov široko ladjo Smaland. Ladja proizvede 58 tisoč konjskih moči, kar jo ponese do pičlih 69 km na uro. Poraba pri polni moči 420 litrov nafte na minuto. Da pa je ladja plula brez zapletov, je pa za njo skrbela posadka z 272 člani. Nikoli si nisem mislil, da sem stal na vojaški ladji. Prej, že se kar malo fasciniram na tole ladjo, nisem si mislil, da je to hudo. Pa tale engine room, noro stari, noro. Meni to nikoli navjasnem, koliko to lahko plava na vod, koliko to funkcioniral, koliko so to vzdržval, koliko so plul, koliko so se streljali. Pač tele kanone stari. Kva ga je mogel to sekat, noro. Klasika, spet posran avto. Sem se ostavila klele na pumpi in sem prvič v življenju sem kupil CD-jko, stari. In to ne eno, 5 CD-jk. Kako so se dobro pomali? Ne vem. Ali se tako sem? Povedal sem, da je Feel Good pa 100 Hit Tracks. The Ultimate Collection. Meni se zdi dobro nakup. Čisto fukiš.
burge, jaz nam šel dam. Tale pa še slovenski. Ja, ne me obsuje, od norveška je draga. Koliko je lepo, se ne mora narediti, Tari. Še slab gledala. Pa še razgled na slad, pa to je... Glede na to, da sem naslednji dan praznoval rojsten dan, sva se ga zvečer mečkan čokala, tako da kle se pa tu dan zaključil. Takole se tudi človek ne zbudi vsak dan. Na skoraj uspešno zaključeno potovanje. Ampak skoraj imava še mečkan, še urca pa pol. Fak, jaz ti taj pust boli grob. Kada sam Jaz pa žoga. Mi smo najboljši kolega. To balon je dober, ki gre čist počas, ga dohaja človek. Ampak žoga, stari. Sicer Nina mi ni spekla torte, pa toliko sem si jo želil. Mi sem prav malo žalosto zdaj, ampak je najdla rešitev. To, Miki. Do svečko. Zdaj poblaž sem še pihnu, zdaj pojem. Ja, loh. Vse najboljše za te, vse najboljše... Pač pa kjer fruštek, mojstri. Jajcka, da smo štirje, vej. Sam enkrat si 22. Pa za kva ne bi takrat 7 jajc pojedu. Greva? Vsega lepega je enkrat konec. Dragač pa tale avto. Kolikor je pa ta avto letos prevozil, oziroma zdaj le zadnje 2 meseca. Svaka mu čast. V glavnem, gledalec... Stari frka. Dejmo. Dejmo, ne, no. Našno. Ja sem ga prehiter hvalil. Klošar ne užge. Ok, enkol več v lajfu nam avta prej hvalil, stari. Zdaj na srečo je užgal. Za sekundo prav malo vroče rata. Sneg je, lej zunaj sneg je. Prvi sneg leto, seba, konc oktobra smo. To je to, 2600 km, en teden na poti. Sam en teden potovanja. Evo, pa so prišla na cilj. Živa in zdrava. Tako da tukaj se tudi zaključuje tale vlog danes. Upam, da ste v ogledu teh vlogov uživali, tako da hvala za vašo podporo in želim vam en lep preostanek dneva, lepo se mejte, veliko seksajte in veliko se smejte. Živ!